Evo, tle da gledam iz roba moje parcele, kako je eno smreko zruval. Tle je rob moje parcele, evo, zlata jama. Vidite, tle je rob. Tamle dolka pa po vodo hodim. So pa še tri drevesa podrta. Ena na tleh leži, tri so pa po konc. Dva sta po konc, tri je. In še tam dole ena tudi počes. To je bil prav napad vojaški z vetrolomom na moja parcela, zdaj čim več škode naredijo. Tako da jim moram prav čestitati, to je bilo včeraj, ko sem jaz pisal o volilnih prevarah. To je to. Evo. Tako se zares vojskuje. Bravo, Pahor, juhu, vrhovni poveljnik slovenske vojske. Ti pa imaš orožje, pa jajca tudi. Ajde, živijo. Borite se naprej.